Pisalo se je leto 1908. Takrat je James Spengler Williamu Hooverju prodal idejo o nekakšni električni metli. Ta izumitelj je bil astmatik in hvala Bogu za tega astmatika, ker danes imamo vse tole, sesalniki. Sesalniki so začeli prah slovenskih gospodinjstev sesati nekje v 60-ih, a so bili okorni, glasni, niso bili neki dober vlekl, pa tudi slabo filtracijo so imeli. Danes seveda poznamo sesalnike v mnogih oblikah. Pa da jih kar nekaj pokažem in da tudi na hitro gremo malo čez stvari, kaj je treba paziti pri vsakem dotičnem tipu sesalnika, da nam bo le-ta najdlje in dobro služil. Začnemo z enim takim, ki ga ponovadi najdemo v garaži, v delavnici, za gradbišča, podobne zadeve. Gre za sesalnik, ki ima noter filter. Ti sesalniki nimajo baš neke filtracije, ampak so pa super, ker imajo bypass motorje, to pomeni, da vlaga in stvari ne grejo skozi navitje in tak motor zdrži dlje. Kolikor ga uporabljamo za suhega, je obvezno potrebno imeti noter vrečko. Če damo pa ta filter dol in damo gor spushbas filter, ki je priložen temu sesalniku ob nakupu, pa se celo z njim lahko sesa voda in nas reši pri kakih poplavah in tako naprej. Tako da je neke vrste hibrid, ni najbolj praktičen, a je super pomočnik, ko nekaj zagusti. No, potem imamo tukaj cilindrične sesalnike, to pomeni ti, ki jih vlečemo za sabo. Ta je v tem primeru ciklonar, torej brez vrečke. Pri teh sesalnikih je pomembno, sicer vidim, da tam ima neko opasno, da se sam čisti, pa vendar, nimamo vsi taki. Ti filtri morajo vedno biti čisti. Po sesanju se jih vsaj strese ali narahlo spiha, enkrat na mesec pa jih je obvezno treba oprati. Velja pri nakupu preveriti, vprašati prodajalce, če so ti filtri pralni, da nimamo potem enega konstantnega stroška s samim sesalnikom. To je to. Super, to še. Super pa je tudi, da redno preverjamo te koleščke, da ni kaj na njih, kakšne nitke cvirni, da nam potem to ne dela risov, oziroma da sesalnik ostane mobilen tekom svoje življenjske dobe. Potem imamo tega ljubčka. Sicer je bolj tak, kot da je prišel s pralnega praška, ampak super opravlja svoje delo in zelo je praktičen in ga lahko postavimo za vsako omaro. Pa super je na hitro, ko tašča pride, pa ga hitro vzamete ven, pa posesate. To, praktičnost. Ta vidim, da je tudi na filter in ti filtri so narejeni isto. Ali se jih posesa, ali se jih strese. Glejte. To je najboljša tehnika. Sam na balkonu ali pa nekje zunaj, ne noter v stanovanju, ker s tem pol nismo naredili nič. No, pa je tukaj tale ljubček. To je taka mala praktična zadevca. Baterije vidim, da so take, kot celo mende pašejo na kako šraufarco. Gre pa ponovno za baterijski sesalc in ciklonski sesalc. In kot sem že pri ciklonarjih povedal, filtri se naj stresejo, spihajo ali bodi si operejo, kolikor je možnost filtra, da je pralen. Potem imamo tukaj mašino. Tako, ko jo ob sobotah gonimo. Ta mašina je na vrečke. Pomembno je, da so vrečke original, da jih redno menjujemo, da se motor ne pregreva. Tale filter je pralen. Pomembno pa je pri filtrih, da ostajajo čisti. Nočete vedeti, koliko sesalcev se skuri na račun tega, ker se filtri ne menjujejo. To vam polagam na srce, tukaj ne šparati. Menjujte, čistite filtre, da vam bo sesalc dolgo in hvaležno delal. Tudi pri kablu velja pozornost, da se ga ne vleče, da se ga vedno prej izšteka iz vtičnice, preden se ga navije, zato da se vam vse skupaj ne zvozla. To tudi zelo podaljša življenjsko dobo samega kabla. Pa tudi ne čistiti frustracijam. To sesalniki ne marajo. No, seveda so pa tudi vedno bolj popularni baterijski sesalniki, ki nam s tem omogočajo, da smo totalno svobodni in sploh nimamo nobenega kabla. Je pa nekaj, bolj ko ga gonimo, prej bo baterija šla. Ta naprimer je na vrečke, zato vam svetujem, da jih redno menjujete, da boste lahko sesali na čim nižji stopnji, ker potrebno je vedeti, noben baterijski sesalec nikoli ne bo tako močen, kot je kabelski. In če hočemo, da nam dalj časa zdrži baterija, je super, da nimamo predolgega, sesanja. Ja, kje si se pa ti zgubo?
No to so pa trenutno najbolj popularne izvedbe sesalnikov za podpiranje človeške lenove. No, žlehnova na stran. Temu se reče sesalni robot in je super zadevca za vsakodnevno sesanje, ker res zmanjša vsebnost prahu v gospodinjstvu. Ni pa to sesalnik za nek hud frker, za neko veliko količino umazanije. Potrebno je dvigniti kable, po tleh kakšne male igračke, ker načeloma se te stvari zagozdijo. Veste, to so fine mašince. To se vzame ven, nujno potrebno je, da se tudi tele rolke čistijo, da ni okoli ležajčkov nič navit, ker načeloma, če se to ne čisti, pa rečemo, saj je v redu, te mašine crknejo in ker so to roboti, noter imajo veliko elektronike, so potem tudi servisi dragi in mislim, da je življenje prekratko, da bi si zaradi naše lastne malomarnosti delali stroške. Ponavadi vsi ti sesalniki pridejo s filtrom, ki se ga da čistiti, to je super. Tak filter se vzame narazen, se posesa in sesalnik opravlja delo namesto nas, kar je pravi luksus. Jaz mislim, da sem vam vse pokazal, malo veliko je bilo, ampak če pa toliko sesalnikov na trgu in za vsakega je pomembno vedeti, kako se pravilno uporablja. Če bomo dobro skrbeli za svoj sesalnik, nam bo tudi on to vrnil s tem, da bo naše gospodinjstvo dobro in onulo spucan, čisto. Najbolj uporabljen nastavek na sesalniku je definitivno taka krtača. Ta krtača ima preklopni gumb, ki naredi kaj? Spodaj sproži ščetine ven ali ščetine not. Kadar so ščetine ven, je ta krtača primerna za sesanje trdih površin od keramike, parketa in tako. Velja pa pozornost pri nakupu, da malo takole pogledamo, pošlatamo, kak material koleščkov je. Če so gumijasti, je boljše, če so plastični, se zna zgoditi, da bo to naredilo rise na samem parketu. Sploh, če imate kak in sploh parket z naravnimi olji, barvan in tako naprej. Ta krtača deluje na istem sistemu, samo da se malo drugače to odpre. Aha, ta pa ima gumijaste, a ne? In takšna bo dosti bolj prijazna do naših lesenih površin. Potem pa so izumili tudi še takšne krtače, ki pa v bistvu težo sesalnika oziroma to težišče, ko se samo drži na ščetinah, tako da praktično ne drsi po koleščkih in takšnim se ponavadi prav reče krtače za parket. Obstajajo pa tudi krtače s filcem, te pa res gladijo in te so najboljše za zelo občutljive površine. Potem pa so tukaj tudi še krtače, ki so seveda samo za trde površine, ker se to ne vzame dol, a se odkupijo s tem, da so fleksibilne in to je super, ko gremo v kako fugo, kot da bo sesalnik lepše stekel. Ta krtača ima recimo tudi tale revizijski pokrovček. Ta pokrovček je zato, da lahko mi noter kaj pogledamo, ker se včasih zgodi, na cevi sesalnik vleče. Ko pa mi damo gor krtačo, pa ne vleče in velikokrat je tukaj not problem kak štofelc od mleka, kakšna kocka, ta otroška in kaj podobnega in potem to povzroči, da sesalnik ne vleče. Potem so tukaj tudi krtače, ki nas odrešijo dlak, pršic, lasov in podobnih zadev. Rotacijske krtače, turbo krtače, globinci, vsa ta imena so možna. Prvo so tukaj krtače, ki so tako imenovane turbo krtače in te nimajo ekstra motorčka noter, ampak za pogon teh rolk uporabljajo turbino, ki je gnana preko tega zraka oziroma vleka, ki ga v bistvu sesalec naredi. Te krtače so super za dlake, a nekega globinskega sesanja, globoke agitacije ne naredijo, ker niso dovolj močne. Pri njih je pomembno, da se jih čisti, da se na njih nič ni navito, da bojo le lahko delovale čim bolje. Potem pa so tukaj motorizirane glave, oziroma pravi globinci, ki pa imajo v sebi motor in elektrika pride iz sesalnika v to krtačo, v ta priključek in notri so vrteče rolke. Največ teh pogonov crkne ravno zaradi tega, ker se teh rolk ne čisti. Kaj se naredi? To še ajde, to še nekaj odprođe, motorček še nekaj zdrži, ko se pa enkrat tukaj noter navijajo lasje, to se začne žgati, topiti, pogon zariba in potem je slaba volja, ko serviser pokliče in pove, da je znesek servisa visok. Da ne omenjam, kako drage so te globinske glave, če jih hočete kupiti nove. To se najlažje očisti z olfa nožem. Tukaj je ena zarezica, tiste znamke, ki imajo
malo boljše dizajnerje so si to umislili prav zaradi tega, da se z olfa nožem takole potegne in rolka se enostavno potem očisti. Zdaj, če je kaj debelejšega, je treba malo večkrat potegnati in tako se to naredi. Sočustvujem z vami, vsa gospodinstva, ki imajo dolgo dlake, dolgo lase, na 4 noge, na 2 nogi, to je res tako opravilo, ki ga je treba delati sigurno enkrat na mesec, vkolikor je v hiši več tepihov, itisonov, skratka, takih stvari. Na tak način se rolka očisti. Tudi tu noter pri pogonu se tole tako očisti z olfa nožem, kolikor se pač lahko spravi ven. Ampak že največ se je naredilo, da se te rolke očistijo. Pomembno je, ko se rolka potem noter ustavi, da se preveri, če se lepo vrti. V nasprotnem primeru lahko tudi pride do okvare ležajev oziroma samega pogona. Ta je recimo na 220. Vedno bolj pa so pri nas popularni tudi baterijski sesalniki. To pomeni, da nimajo tako močnih motorjev in so njihovi pogončki nekoliko bolj občutljivi. Tudi pri teh je pomembno, da se te rolke redno čistijo, zato da ne pride do okvare pogona. Tudi te so tako narejene, da imajo zarezo, po kateri lahko zarežemo in se to lepo očisti. Vmes se še pogleda tukaj noter, če je vse tako čisto in prevodno in sesalec bo delal tako, kot mora in mi bomo zadovoljni, ker bomo imeli čisto bajto. To je pa praktično vse od lubinskih glav. Polirke ali luščilniki tal. Kar dosti sesalcev ima nastavek za poliranje, tudi kot samostojno napravo se ga lahko kupi. Vem, da je to vse nek staromoden način, ampak še dan danes za tiste, ki imajo radi svoje površine, ga priporočam. Polirka deluje na principu spet na motorček in bodisi filc ali ščetine zelo hitro vrti in mi s tem poliramo. Z dodatkom prav teh, kako se reče, luščilnih sredstev, pa lahko pridemo pri kakem starem parketu, kakem vintage stanovanju do takega sjaja, da se lahko vidimo noter. In to je nekaj najboljšega. Je pa res tudi, da je mogoče ni tako dobro za kakšne naše kovke ali pa kaj, če nas vrže potem. V glavnem, pri teh je, ponavadi pride tako, imamo te grobe, te so abrazivne in bog ne daj na parket z njimi, zaradi tega, ker to je za kak marmor, za ploščice, da lepo zbrusi dol, za sušeno umazanijo. Potem za fuge v ploščicah je super ta del z trdim ščetinam, ker lepo vse skraspa ven, sesalnik oziroma polirka pa to lepo posesa vase. To je super. Za loščenje, poliranje, glancanje se pa uporabljajo vedno. Prvo, ko se namaže z krpo, ko se parket namaže z tem luščilom, Siniša, luščilom, glancerje, Madonna. Ko se namaže, se odvečno, potem ko se posuši, ščoha s tem dol, no potem pa se na fino lošči z filci. Vedno se da to tako noter, oziroma bilo kjero polirko nastavljate, da tisto, kar je uporabno, efektivni nastavek, je spodaj na površini. Vse skupaj se zapre in loščimo. Je pa res, da veliko ljudi te krtače, vrteče zamenja za globinca in gre s to krtačo na tepih. Res je, da se bo videl, ker bo dol pobral, ampak to v roku 2 minut uniči pogon in tudi tu servisi niso poceni. Ja, časi se modernizirajo, vedno bolj so popularni tudi nastavki, tako imenovani nastavek, ki hkrati briše in sesa. Wow, to se noro sliši. Tudi vedno več znamk sesalnikov in ponudniki sesalnikov imajo te nastavke. Od teh okroglih, da se vrtijo, do vibrajočih, da skratka ni da ni. Tukaj ne bom zgubljal preveč besed, pomembno je samo, da se takšne krpe, bilo kakšne krpe so v teh nastavkih, ne perejo v mehčavcu, da se potem te reže redno čistijo,
na vse zadnje ta nastavek dela dve stvari namesto nas. Posesa in še obriše. In zato je prav, da se takim nastavkem privošči redna nega, da bodo delovali efektivno in da ne bo slabe volje. Torej, to se očisti. Ne vem zdaj pri točno vseh znamkah, kako funkcionira sistem, ko vnoter potegne vodo, ker največja napaka je, to je del sesalnika, ki lahko sesa samo na suho. Še vedno je tukaj zraven prisotna tekočina, a mi čez lužo ne smemo posesati tekočine, ker če to pride v motor sesalnika, je na servisu. Skratka, pomembno je, da pazimo, kaj se posesa, da ne sesamo zdaj ravno po kurniku ali pa gradbišču, da tukaj noter, da se vse lepo obriše in tak nastavek bo potem delal dolgo časa. Ja, ni to vse od enih sesalnikov, da ne v te misli. Ampak gremo enkrat čez to sekcijo drobnih priključkov, ker večina ljudi sploh ne ve, kako in zakaj se uporabljajo. Prvo imamo sekcijo špic. Špica je ena bolj uporabnih zadevc pri sesanju avta, ker pridemo v tis Bermuda trikotnik, v težko dostopne mesta za hladilnikom in podobno. Pri nakupu sesalnika svetujem, da vedno pogledamo material, kakšen je, koliko je špica dolga. Zdaj, če je nekaj plastičnega, trdoplastičnega, ker je veliko stresa na to špico, se tudi naredijo risi na površini, ki jo sesamo. Zato jaz priporočam gumijaste špice, te se sicer s časoma obrabljajo, ampak to je v dolgoletnem obdobju, a ne uničijo toliko površine. Nekateri in tudi malo boljši sesalniki imajo celo take variabilne špice, ki so opogljive in je to zato super, ker se lahko pride za kakšne radiatorje. Sploh ta nastavek je za radiator oziroma za neka ozka mesta, ko je treba v bistvu narediti to agitacijo, da se prah odlušči in da ga potem sesalnik potegne vase. To je od špic. Potem so tukaj dusterji oziroma krtačke za prah. Tudi tu vedno gledamo, kak nastavek je pri sesalniku. To veliko pove o kvaliteti sesalnika. A so to take boge, redke ščetine, kratke, če je ščetka majhna, bo treba veliko posesati, da se bo ista površina posesala, kot recimo pri tej, ki je malo večja. Ta recimo se vidi, da ima naravne ščetine. Ta je ena taka boljših in je super, ker s tem res dobro vse prah iz polic, iz knjig in tako naprej posesamo brez truda. Potem so pa tukaj tudi takšne, ki imajo nastavitev trdote ščetin. Recimo, bolj nazaj, ko damo, bolj bo vse mehko, za kakšne tiste naše lustre, ko smo si jih 70 leta kupili, pa so še vedno tako dobri. Ali pa, ko damo to naprej, so potem ščetine kratke in je to super, če imamo kaj malo bolj tako za ščohati in potem posesati. To je, kar se tiče teh ščetk. Še to sem pozabil. To je tudi neka bolj novejša, taka vesoljska in ima tudi večjo površino in s to res lahko super prah posesamo. Tako, pol so pa tukaj še te krtače, ki imajo tole gor, tole rdeče. To je v bistvu tak material, ki v eno smer dlake pobira, zato so primerne za sesanje sedežne, avtomobilskih zidcev, oblazinjenega pohištva in podobno. Ene so tudi kombinirane, da se lahko vzame vse skupaj dol. To je tudi super. Recimo ene take imajo tudi večjo površino za sesanje in to je recimo za oblazinjeno, za kakšne večje površine. Imejmo samo v mislih, manjša kot je površina, aktivna sesalna, večji bo vakuum, bolj bo posesal. Večja kot je površina, več sesalne moči se zgubi. Če pa to nastavimo tukaj gor, te fajn prašne, se pa lahko s tem sesa recimo stene, ploščice in podobno v vertikalni ali horizontalni legi. Nema veze. In to je načeloma to, kar vsi sesalniki premorejo. Tole, tukaj, ni štaubcuker, je pa ena od sestavin, ki jo uporabljamo za osveževanje jogijev. Ne rabim razlagati, kaj vse se na jogiju dela, ampak danes sem tukaj, da vam pokažem, kako se ga očisti oziroma osveži.
Za pripravo praška za čiščenje vzmetnice potrebujemo sodo bikarbono, ta nevtralizira in v bistvu dela baziko. Potem imamo zeolit, ta je znan kot odličen absorbator vseh neprijetnih vonjav. Potem je pa tukaj zraven tudi še sol, ki pa poleg vsega nevtraliziranja tudi energetsko očisti vzmetnico. To se dobro premeša. Tako. In tak pripravek je odličen za bilo kakšen jogi, pa tudi naturje. Zdaj pa gremo v spalnico. Posteljo slečemo do golega. Nato se jogi posesa, potrosimo gor ta naš prašek, ga pustimo najmanj 1 uro in potem ponovno posesamo in jogi je svež in očiščen pršic. Ja, bolje je, da je posla naslana in mesi, kot pa umazana. Za boljši in bolj svež zrak, ki piha iz sesalnika, si lahko to naredimo tako, da posesamo naribano dišeče milo, pralni prašek oziroma, če imamo v stanovanju ljubljenčke, tudi zeolit. Ja, in iz sesalnika ful lepo diši. Ja. Čist dom pomeni zdrav dom. S čiščenjem se znebimo zastaranih energij in zoprnij, na tak način lahko sprejmemo naše življenje nekaj boljšega, novega, svežega. Danes je res toliko aparatur, ki nam olajšajo samo čiščenje, da res več ni nobenega pardona, da bi kdorkoli mogel za komorkoli čistiti. Lahko čistimo z glasbo, se imamo fajn, to lahko dela cela družina skupaj, društvo Cimeri, nema veze. Lahko smo veseli, da imamo kaj zapucati. Pač to je vsak dan. To je nekaj normalnega in čiščenju se ne da izogniti. In če si v glavi namotamo, da je to nekaj fajn, bo tudi čiščenje fajn. Sesalniki, če se da. Ja, itak, da se da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Šestno poraben, ker saj veste, itak, da se da.